Zemljevid umetnikovih premišljevanj, ki se pred nami razprostirajo na pokrajini grafičnega lista, je širok, saj gederje zanimajo sodobne družbene teme in krize časa, v katerem živimo. V Lamutovem likovnem salonu se nam zdaj predstavlja z grafičnimi deli, ki so nastala v zadnjih 2 letih, in sicer v tehniki monoprinta. In v bistvu monoprint je pa tehnika, ki dovoljuje samo en odtis, torej so ta dela s svojo unikatnostjo nekje na meji med slikarskim in grafičnim izrazom. Matjaž Geder je sicer zaposlen kot likovni pedagog na murskosoboški osnovni šoli in vez, ki jo ima z mladimi, ki jih poučuje, se močno odraža tudi na njegovih grafičnih delih. Tako lahko vidimo zelo veliko motivov iz šolskega sveta, kot so kakšne štampilke, ravnila, zelena barva šolskih tabel in seveda tudi popisane in porisane šolske mize, ki tvorijo najpogostejše ozadje umetnikovih grafik. In v teh porisanih in popisanih šolskih mizah umetnik, kot tudi obiskovalci, potem nekako lahko prepoznavamo tudi ta čustveni doživljajski svet mladostnikov, njihovih hrepenenj, zanimanj, hoten. To predstavlja prvi vsebinski sklop njegovih del, medtem ko drugi vsebinski tok predstavljajo motivi, ki nosijo sporočilo o globokih duševnih stiskah in epidemiji pomirjeval in antidepresivov, ki jih za normalno funkcioniranje v disfunkcionalnem svetu potrebuje vse več ljudi, predvsem mladih. Tako lahko na veliko njegovih delih vidimo odtise ovojev teh psihofarmakoloških tablet. Ravno tako pa je prisoten na letošnji razstavi tudi motiv papirnatih letal, ki jih vidimo tako na njegovih grafikah, ki pa jih je tokrat umetnik postavil tudi v sam razstaviščni prostor. Izdelal jih je iz papirja, iztrganega iz šolskih zvezkov. Kot res nek tak igriv element iz šolskega sveta, ki pa jih je seveda potiskal potem s temi ovoji psihofarmakoloških tablet in jih na nek način v simbolnem pomenu povzdignil ali pa spremenil v, rečemo v narekovajih, v bombnike, ki v bistvu na nas namesto bomb spuščajo tablete. Ravno papirnata letala so bila navdih za sam naslov razstave Na krilih, ki obenem označuje tako mladostniško zanesenost in prestopanje mej, kot tudi željo po preseganju konfliktov in let domišljije. Razstava je na ogled do sredine decembra.